Dobar večer, vsem skupaj. Moram reči, da nam tremo pred olimpijskim finalom, kar je dober znak, ker takrat sem tam zmagal. Takle bom začel, v bistvu večina ljudi torej misli, da atletika oziroma šport in politika ne grejo skupaj. Ne. Torej, to me je tudi privedlo danes tja, da temu povem, da ni tako, ker mislim, da je treba torej sodelovati na vseh področjih, torej šport, gospodarstvo, kultura, politika, vse to je skupaj, sam tak se lahko uspe. Ja. Vesel sem, najprej sem bil malo v dilemi, ali biti ali ne, torej ravno zaradi tega, ker pač vemo, kakšno je mnenje, torej, da se športnik pojavlja takole, ampak na koncu mi je pa ravno to dalo neko spodbude, torej, da naredim nekaj drugače zopet, zakaj bi ne nekaj presekal, ker je pač mislim, da tudi čas za to, ker čas, ki je sedaj, torej, ki je po olimpijski zmagi in po dobrem, bi rekel, političnem vodstvu, je bil en tak čas, kjer smo nekako seveda danes že slišali, da nismo najbolj zadovoljni. Meni je v tem času uspelo se vrniti s tretjim mestom, naslednje leto so olimpijske igre, kjer seveda želim zmagati. Še prej. Še prej pa seveda želim to tudi vam, na volitvah 4. decembra. Mislim, da imate izrednega vodjo z gospodom Janšo. Kot sem prej slišal, ste bili osebno pravi lider in ima vse moje spoštovanje. In pa seveda ekipa zadi, ki dela, ki se je že izkazala, ima izkušnje, in vem, kaj pomeni ekipa, kaj pomeni ekipa v športu. Verjamem, da to enako pomeni tudi v politiki in da ste pripravljeni na nove izzive. Bi pa še, ta formula mi je zelo všeč, torej 10 plus 100, skoraj popolna, skoraj zato, ker bi dodal 10 plus 1 plus 100, torej tist 1 bi pa dal ta, ne bi to jaz, da ne izpostavim torej ta športni vidik, da se uredi tudi ta status športnika, da, torej, da še pred olimpijskim igram športniki gremo veseli na olimpijske igre in verjamem, da se bo to tudi zgodilo. Želimo pa vse sreče na volitvah in pa seveda potem pa predvsem pri upravljanju države, ker vemo, da smo Slovenci vsi ponosni na njo, samo ravno prave lidere. Hvala.